V sredo 4. aprila je na parlamentarnem odboru za zunanjo politiko svoj konec doživel predlog Levice, da Slovenija prizna Palestino kot neodvisno in suvereno državo. Predlog je Levica skupaj s podpisi poslancev tedanjega zavezništva Alenke Bratušek in podporo koalicijskih strank obravnavo vložila že v letu 2015. V Levici bi Palestino kot državo med drugim priznali zato, ker da ima že dlje časa delujočo oblast. Vladajočim islamističnim terorističnim skupinam, kot sta Hamas in Fatah, torej pravijo delujoča oblast. Danes smo tu iz enega preprostega razloga, da priznamo suvereno in neodvisno državo Palestino. In vse, kar lahko danes trdim, je pravzaprav isto. Ne? Danes smo tu zato, da naredimo tisto, kar je edino pravično, je tisto, kar je edino prav, in to je to, da priznamo suvereno in neodvisno državo Palestino. Zdaj, tisto, kar vam bodo vsi, ne samo palestinski sogovorniki, povedali, je to, da priznanje je nek dodatek k temu, da dobi Palestina enako vreden položaj za pogajalsko mizo. Da pač s formalno priznanim statusom lahko vstopajo v, sicer lahko rečemo multilateralne pogovore, ampak v resnici je tisto, kar je bistveno, da se vzpostavi ustrezen dialog med državama, torej Izraelom in Palestino, in to je možno samo na tak način, da imate na obeh straneh mize enaki subjektiviteti, torej dve državi. Poudariti moram tudi, da predloga nismo vložili zato, ker bi bili zagovorniki ene strani, ampak še enkrat zaradi pravičnosti. Ta pravičnost pomeni v osnovi spoštovati osnovne zaveze, ki jih imamo kot država, in to pomeni spoštovati določbe mednarodnega prava, mednarodnih konvencij, in ko govorimo o Palestini, predvsem vse, kar je povezano s spoštovanjem človekovih pravic. Zakonodajno-pravna služba državnega zbora je ugotovila, da predlog Levice ni v skladu z zakonom o zunanjih zadevah in da zato nima pravne podlage. Pravno gledano gre za vprašanje aktivne legitimacije in pa zakonitosti samega sklepa. Aktivna legitimacija je zato, ker je to vprašanje, kdo je po zakonu o zunanjih zadevah upravičen predlagati sklep o priznanju tuje države. Zakonitost ti sklepa pa zato, ker sklep, ki ni zakonit v pravnem redu, nima pravnih učinkov. Zato ugotavljamo, da sklep, kot je predlagan, ni v skladu z zakonom o zunanjih zadevah in nima zakonske pravne podlage, ki je potrebna za priznanje tuje države. Predlogu nasprotujejo v kabinetu predsednika države kot tudi v državnem svetu, ker bi priznanje Palestine pomenilo dokončen in nepreklican akt, ki pa ni v nacionalnem interesu Slovenije. Menimo, da tu ta predlog ni v nacionalnem interesu Republike Slovenije, drugič mnenje zakonodajne pravne službe je prav tako negativno, drugič ni jasnega stališča vlade. Vlada upravlja trenutno samo tekoče posle. Po eni strani bi bil najrajši tiho, po drugi strani bi pa lahko zelo veliko povedal. Centralno vprašanje se mi zdi za našo odločitev, se prvo tega dotaknem, čisto na kratko je, da ker je priznanje neke države dokončen in nepreklican akt, nekatere od držav, ki so Palestino davno nekoč priznale, to lahko govorim in mi lahko verjamete, vsaj nekatere med njimi, jo danes ne bi priznale, take kot danes, ne? Ampak jih to priznanje zavezuje. Tako predstavnik državnega sveta Bogomir Vnučec kot predstavnik kabineta predsednika države Ernest Petrič sta izpostavila, da ima vsak narod pravico do samoodločbe, vendar da sedanji čas za priznanje Palestine ni primeren. Zelo kratko in zelo jedrnato stališče zakonodajno-pravne komisije. Jaz sem pravnik, nekoč celo predsednik ustavnega sodišča, in ob tako kategoričnem stališču zakonodajne pravne komisije o nekem sklepu ostanem, bom rekel, do tega še dodatno zadržan. Ampak gre predvsem za politično odločitev, in sicer v tem smislu, ali to prispeva k tistemu, za kar se mi zdi vsi za to mizo zavzemamo. Obnovi mirovnega procesa, ki naj bi vodil nazadnje do dveh držav, ki obstojata druga ob drugi v miru, zadovoljstvo ljudi, ki tam so. To je par excellence vprašanje, ker bi si morali prizadevati za neko skupno evropsko politiko, za ustrezno težo. Zato naj rečem in s tem tudi končam, da še vedno preferiramo to pot.
to pot, ne nek unilateralen akt. Petrič je še poudaril, da sosednje arabske države niso nikoli storile ničesar, da bi palestincem pomagale. Res je tudi seveda, da je do tega eksodusa in vsega tega prišlo po nesrečnih vojnah arabskih držav zoper Izrael, ki niso hoteli razumeti, da je mesto v Palestini tudi za Izrael. Plačali so ljudje, plačalo je ljudstvo. In kar je še najbolj tragično, da ne rečem celo cinično, da bogate arabske države, katerih vrhni sloj zapravlja denar po evropskih kazinojih in marsikje še druge, nikoli, kolegice in kolegi, nikoli ni izkazal neke resne, humane pripravljenosti pomagati palestinskem ljudstvu. Na jugu Libanona, arabske države, zalivu, bogate, za smučišči sredi tropske vročine, nič ne storijo za palestinske. Medtem vlada, ki zdaj opravlja le še tekoče posle, svojega mnenja o predlogu Levice ni podala do danes. Želel sem zdaj najprej dati besedo predsedniku vlade, ki upravlja tekoče posle, doktorju Miroslavu Cerarju. Smo včeraj prejeli njegovo opravičilo in kot vidim, tukaj ni nikogar, ki bi zastopal kabinet predsednika vlade. Ni nikogar. Glede na negativno mnenje zakonodajno-pravne službe in glede na to, da se vlada kot edina legitimna predlagateljica priznanja tuje države o zadevi ni izrekla, je predsednik odbora Jožef Horvat na glasovanje dal predlog, da ni pravne podlage za odločanje o predlogu Levice in da je s tem obravnava predloga na matičnem delovnem telesu končana. Glede na pravkar povedano, da imamo opravka z irreverzibilnim procesom, in glede na to, da mora biti vsak poslanec varuh zakonitosti, na podlagi tega, v skladu z 69. členom Poslovnika Državnega zbora, podajam proceduralni predlog, ki se glasi. In res prosim za pozornost. Na podlagi mnenja zakonodajno-pravne službe, 17. januarja 2018, ki je bilo danes tudi interpretirano, da pravni podlagi za priznanje držav, ki izhaja iz drugega odstavka 3. člena zakona o zunanjih zadevah, ni zadoščeno in da vlada kot edina legitimna predlagateljica sklepa o priznanju nove države le tega ni predložila, k čemur je bila sicer pozvana v prvem sklepu 7. nujne seje odbora za zunanjo politiko dne 28. 11. 2014, ugotavljam, da ni pravne podlage za odločanje o predlogu sklepa EPA 609 do Rimska 7. S tem je obravnava predloga sklepa na matičnem delovnem telesu končana. O proceduralnem predlogu, kot veste, glede na določbe poslovnika ni razprave, lahko pa je obrazložitev glasu v imenu poslanske skupine. Zdaj sprašujem, želi kdo obrazložiti glas v imenu poslanske skupine o postopkovnem predlogu, ki sem ga prebral? Glejte, jaz bi prosil, da se vsaj poslovnika držimo, če se že zakon o zunanjih zadevah. Ne. Tako da. Pač vemo natančno, kaj piše v poslovniku, ko je dan tak predlog, je možno obrazložiti v glasu, ni pa možnih drugih postopkovnih predlogov, ker sicer lahko procedura traja do jutri, ne? Mislim, je logično to. Priznanju Palestine so ves čas jasno nasprotovali zgolj v Slovenski demokratski stranki in Novi Sloveniji, saj da priznanje Palestine strani Slovenije ne bi nikomur nikakor pomagalo, še najmanj palestincem Sloveniji pa bi zgolj škodovalo. Palestinski Arabci bi Izraelce že od samega začetka po svojih lastnih besedah metali v morje. Cilj Hamasa je jasen, uničenje države Izrael. In v Levici si že cel mandat prizadevajo, da bi Slovenija kot država palestinskemu terorizmu dala legitimiteto. Mi smo ta sklep podprli, je edini logičen v tej situaciji. Čas je, da nehamo delati farso iz tega vprašanja. Slovenija je postala v zadnjih tednih znana po nekem eksotičnem stališču, ki ga nihče ne razume. Jasno je, da je
solucija dveh držav, se pravi Izraela in Palestine, nekaj, kar zagotavlja trajno rešitev tega problema na Bližnjem vzhodu. To poleg Palestine podpira tudi večina Izraelcev. In to ne iz kake ljubezni do Palestine, ampak zaradi preprostega dejstva, da druge produktivne rešitve tam ni. In do tega bo slej ko prej prišlo. Ampak smiselno je, da do te rešitve prije takrat, ko bo to dejansko rešitev. Ne? In to podpira tudi vsa razumna mednarodna skupnost, vendar v določenih pogojih. Ne? In teh pogojev danes ni. Danes imate politično obvladovanje Gaze in Zahodnega brega strani Hamasa. Ne? Čeprav je na Zahodnem bregu Fatah, ampak 12 let niso imeli volitev. Ne? Če bi jih pa imeli tudi tam Hamas. Iran daje Hamasu 100 milijonov ameriških dolarjev za oboroževanje. Evropa pa plačuje palestincem hrano, šole, obleko in zdravila. Ne? In v statutu Hamasa, ki sem ga zadnjič bral, piše, gospod Janša. Tudi jaz sem vas poslušal, gospod Vatovc. Gospod Janša, obrazlaga glas. V statutu Hamasa, gledajte, vem, da vas to moti, ker vi se de facto danes prizadevate za priznane teroristične organizacije. V statutu Hamasa piše, da je cilj tega gibanja uničenje države Izrael. Torej, vi predlagate, da Slovenija prizna nekaj, kar ima v svojem statutu za cilj uničenje države, s katero imamo mi diplomatske in prijateljske odnose. To je de facto dejstvo. Janša je izpostavil še dejstvo, da ni jasen motiv za to vrstno početje levičarjev, ki si tako zelo prizadevajo za priznanje Palestine in s tem terorizma. Še ne razumem motiva. Jaz sem par dni nazaj govoril z izraelsko zunanjo ministrico oziroma namestnico, ker zunanji minister je predsednik vlade. In ona je rekla, kaj pa se spremenilo, če bo Slovenija to naredila? Mislim, kje pa je motiv? Kje pa je motiv? Kaj se pa spremenilo? Kdo pa to sploh opazil? Samo škodo si delate. Tako da ta sklep bomo podprli za to, da se neha delati škodo. Predlog predsednika odbora Jožefa Horvata je podprlo 10 poslancev. Poleg poslancev SDS in NSI še večji del poslancev SMC, proti jih je bilo 6. Tako se je obravnava nezakonitega predloga Levice za priznanje Palestine kot neodvisne in suverene države končala, predlog je postal brezpredmeten. A levičari niso odnehali. Kljub brezpredmetnosti predloga za priznanje Palestine in dokončno zaključeni obravnavi predloga je sam predsednik državnega zbora Milan Brglez mimo predsednika odbora za zunanjo politiko Jožefa Horvata za naslednji dan 5. aprila sklical nujno sejo odbora za obravnavo istega nezakonitega in neveljavnega predloga. Sam Brglezov sklic nove seje prav tako nezakonit. Zato so v poslanski skupini Nove Slovenije predlagali, da se točko obravnavo nezakonitega in neveljavnega predloga Levice umakne z dnevnega reda. Predlog s 5 glasovi za in 6 proti ni bil izglasovan. Sejo so obstruirali poslanci Slovenske demokratske stranke in večina poslancev Stranke modernega centra, ker v skladu z mnenjem zakonodajno-pravne službe ni bilo pravne podlage za ponoven sklic odbora. Kot ste opazili, je poslanska skupina Nove Slovenije korektno vložila predlog, da se umakne točka dnevnega reda, ki se glasi predlog sklepa o priznanju Palestine, palestinskih ozemelj, kot neodvisne in suverene države EPA 609 do Rimska 7. Obrazložitev je zelo jasna in sicer je to mnenje zakonodajno-pravne službe, ki smo ga dobili pred nekaj minutami. Zakonodajno-pravna služba pravi, če smem povzeti, da določba 48a člena poslovnika državnega zbora ni podlaga za ponovni sklic seje matičnega delovnega telesa, saj je bila seja matičnega delovnega telesa sklicana in izvedena.
Sklic seje na podlagi 48a člena poslovnika državnega zbora je mogoč v primeru, ko predsednik delovnega telesa ne bi sklical seje v določenem roku, ki bi omogočil obravnavo na že sklicani seji državnega zbora. Na seji je odbor odločil, da ni pravne podlage za odločanje o predlogu sklepa o priznanju Palestine, palestinskih ozemelj kot neodvisne in suverene države. Ugotovljeno je bilo tudi, da je predlog sklepa brezpredmeten. Takšna odločitev ni neposredno predvidena v poslovniku državnega zbora, vendar izhaja iz ugotovitve, da predlog sklepa glede na prvi odstavek 169.a člena poslovnika v povezavi z drugim odstavkom 3. člena zakona o zunanjih zadevah ni predlagal upravičeni predlagatelj in da za odločanje v sklepu ni zakonske pravne podlage, iz navedenega izhaja, da je na sklicani seji matičnega delovnega telesa to zavzelo stališče, da predloga ni mogoče vsebinsko obravnavati. Takšna presoja pomeni odločitev matičnega delovnega telesa, ki onemogoča ponovno obravnavo in sprejem odločitve, ki bi bila v nasprotju z že sprejetim stališčem. Na seji na sklic Brgleza je mesto predsednika prevzela najstarejša podpredsednica odbora Julijana Bizjak-Mlakar, ki je na seji močno spominjala na politkomisarko iz prejšnjega režima. Hkrati je jasno in glasno pokazala, da niti ne ve, kako deluje poslovnik državnega zbora in kako mora sejo sploh voditi. Bizjak-Mlakarjeva je želela na vsak način izpeljati razpravo, da bi do besede prišel minister za zunanje zadeve v odstopu Karel Erjavec. To je jasno in glasno povedala. In kljub temu, da je bila razprava že končana in je po poslovniku ni možno nadaljevati ali ponovno odpirati, ter kljub temu, da je podpredsednico na to ves čas opozarjala sekretarka odbora Katja Jerman, pa se Bizjak-Mlakarjeva ni pustila motiti in jo je preprosto ignorirala. Glede na to, da je bila uvodna predstavitev strani predlagatelja, vodja zakonodajno-pravne službe Nataše Voršič, državnega sveta in predstavnika urada predsednika republike dr. Ernesta Petriča, že podana na včerajšnji seji. Vprašam še, kdo ima postopkovno? V redu, izvolite postopkovno. Gospod Rajič. Hvala, gospa podpredsednica. Glede na mnenje zakonodajno-pravne službe in mnenje službe vlade za zakonodajo, moram povedati, da SMC vsekakor podpiramo priznanje Palestine, ampak ker je ugotovljeno, da ni pravnih pogojev, da bi se to odločanje izpeljalo na način, kot je zakonsko predvideno, v SMC ne moremo pristopiti k temu odločanju. Kakšen je postopkovni predlog? Napovedujem, da ne bomo odločali. Obstrukcija, ali kaj? Ne obstrukcija, ampak ne bomo odločali. Ja, kaj zdaj to pomeni? V redu ste pač povedali. Ni razprave, tako da treba zdaj prijeti. A to govorite za celotno SMC ali samo za del poslancev? Ker za del. Samo za del. No, potem pa povejte, da to v svojem imenu, pa ne vem še v imenu koga. Ne, to ni potrebno. To ni potrebno. Ne. Izvolite postopkovno. Razpravo imate ali kako? Ne. Še nismo dali. To se pravi... Torej, poglejte, na zadnji seji, če smo čisto lepo odkriti, na zadnji seji ni bila omogočena razprava. Zdaj mislim, da je prav, da to razpravo sedaj omogočimo in zaradi tega bi najprej vprašala vabljene, če bi želel še kdo besedo v zvezi s tem. Torej, predlagatelj, potem pa še vabljene. Torej, izvolite, predlagatelj. Ja, najlepše hvala. Ne bom ponavljal, v bistvu zdaj danes že tretjično skušamo na nek način zagnati ta proces, ki se potem zdaj že farsično zaključi na tak ali drugačen način.
Rad bi poudaril predvsem dva glavna argumenta, zakaj je priznanje Palestine potrebno, zakaj je treba o tem odločati in zakaj je prav, da se tudi to priznanje izvede. Poslanec socialnih demokratov Matjaž Han je izrazil sram, da se v državnem zboru dogaja takšna farsa, vendar pri tem ni mislil na edino farso, ki se je dogajala. To je nezakonit Brglezov sklic seje za že zaključeno obravnavo nezakonitega in neveljavnega predloga. Po njegovem bi se morali poslanci vse počes prepirati samo pri zakonih, ki urejajo stanje znotraj Slovenije, ne pa pri tako pomembnem predlogu, kot je priznanje islamskega terorizma. Gre za tako pomembno zadevo, da je meni kot Slovencu ta moment narodne. Da se v parlamentu dogaja takšna farsa, kot se. Pustimo zdaj te sklice izrednih sej in vseh teh zadev, ki se dogajajo danes, eno preprosta zadeva je. Kažemo vso bedo, ta državni zbor, vso bedo, ki jo ne bi smeli pokazati na tako pomembni zadevi. Mi se lahko kregamo na nekem zakonu v Sloveniji, ki je pomemben ali pa ni pomemben, kažemo moč na priznanju ene države, pa mislim, da se tega ne bi smeli dovoliti. Ker je na seji ostalo zgolj še 7 članov odbora in zaradi nesklepčnosti ne bi obveljal noben izglasovan predlog, je Han predlagal, da se sejo prekine za 15 minut. To je potem znižal na 5 minut, nato pa je predlog umaknil kar v celoti, da je lahko spregovoril minister Erjavec, ki se z mnenjem pravnikov iz zakonodajno-pravne službe državnega zbora ne strinja in ki si nasploh za priznanje Palestine že ves čas goreče prizadeva. Hvala lepa za ta postopkovni predlog. Zdaj, jaz sem vse upala, da bomo prej lahko še slišali vsaj ministra za zunanje besede, ker že včeraj ni prišel do besede, ampak stvar je takšna, ker ste dali ta predlog, mi pa vemo, da zdaj nismo sklepčni, seveda pomeni, da moram odrediti teh 15 minut odmora, zaradi tega, da bomo sploh, prosim. Popravljam, da tudi samo 5 minut, Pavel, samo 5 minut. Ja, samo bomo, kljub temu bomo potem, zdaj le bomo dali tudi na glasovanje, da ugotovimo, da smo nesklepčni, čeprav vidimo. Vi prekinete sejo zdaj za posvetovanje poslanskih skupin. Prekinete sejo. Lahko damo prej besedo. Ne, ne rabite glasovati, ker niste sklepčni. Čez 5 minut prekinete, pa čez 5 minut umikate. Umikam svoj predlog. No, tako. Ja. Gospod je javl svoje napove, potem bom dal pa še enkrat. Dobro, velja. Torej, predlog je umaknen. Besedo dajem ministru za zunanje zadeve, gospodu Karlu Erjavcu. Moram reči, da obžalujem, da je pač prišlo do situacije, da se je zadeva tako zapletla, da smo se znašli v neki pravi pravni telovadbi. Moram najprej reči, da se ne strinjam z mnenjem zakonodajne državno-zborske službe. Jaz mislim, da bi bilo dobro, da je predstavnik zakonodajne pravne službe državnega zbora prisoten na tej seji, glede na to, da včeraj pač bilo rečeno strani vodja te službe, da bi bil sklep, ki bi ga sprejel odbor za zunanjo politiko brez predloga vlade, nezakonit. Zavajal je še, da se je vlada glede predloga o priznanju Palestine že izrekla, ko je na nezaključeni seji predlagala, da se postopek obravnave predloga nadaljuje. Ko je Erjavec svoje naposled povedal, je Han zopet dal na mizo predlog za 5-minutno prekinitev seje. Vendar je vmes uskočil še Brglez, ki je zahteval mnenje zakonodajno-pravne službe glede sklepa vlade s prekinjene seje. S tem se Han nikakor ni strinjal. Zdaj bom ponovil ta proceduralni predlog. Zdaj nič se ni spremenilo v tem času, ko je minister Erjavec pač govoril. Meni je samo še mogoče nekatere stvari bolj odprl. Edin, kaj sem res žalosten, moram odkrito povedati. 23. junija 2015 smo se pod to predlog sklepa podpisali, poslanci so se podpisali takratne Združene levice, poslanci socialnih demokratov in poslanci Alenke Bratušek. Noben drug. Moj postopkovni predlog je preprosto ta, da se tudi zakonodajno-pravna služba opredeli do tistih sklepov vlade, ki so pravzaprav že obstajali.
postopkovni je ravno to, da se zakonodajno pravna služba opredeli do navet. Zdaj, če poslanec Han, če se lahko zadržite, prosim, ne vodite vi seje. Postopkovno še ni dokončal. Še enkrat proceduralno, izvolite. Ja. Zdaj pa jaz, predsednica, moram reči, da pa nasprotujem tebi in tvojem vodenju. Jaz se upravičujem za tak izpad. Samo bom pa zdaj jaz branik zakonodajno-pravne službe v tem državnem zboru. Tuk dolgo sem pa v tem državnem zboru, da se pa res zakonodajno-pravna služba nima kaj umešvati v zakonodajno v vlado in v vladne predloge. Zato je tam zakonodajna vladna služba, kakor jaz vem. In to pa mora biti fair do te naše službe, no? Predvsem pa predsednik državnega zbora, ki je prvi med enakimi. In ki bi mogel prvi brant našo zakonodajno-pravno službo. Ki se štiri leta se zgovarjamo na zakonodajno-pravno službo, ne grejo kakšni zakoni skozi. Zdaj bi pa od zakonodajno-pravne službe našega državnega zbora zahtevali, da se opredeli do sklepa, ki ne vem, ali bi sploh na vladi sprejet ali ne. Na to je predsedujoča Bizjak Mlakarjeva odredila 15-minutni odmor in zahtevala, da se seje udeleži predstavnik zakonodajno-pravne službe. Vodja službe Nataša Voršič je pojasnila, da predlog vlade za nadaljevanje postopka ne pomeni predloga o samem priznanju tuje države, zato nima nikakršnega vpliva. Ne glede na vsa dejstva so se levičarji odločili, da bodo zadevo izpeljali do konca. Tako je Brglez govoril še o pogumu, ki je zato nujen. O pogumu za priznanje terorističnih organizacij. Medtem minister Erjavec pravo tolmači povsem po svoje. Torej, pridružila se nam je med tem časom tudi predstavnica zakonodajne pravne službe, gospa Nataša Voršič, vendar pa bi pred tem, tako da se bo ona tudi malo utekla v to našo razpravo, bi prišla najprej na razpravo članic in članov odbora o predlogu sklepa in gospod Brglez, doktor Brglez čaka že dolgo časa na to, tako da bi ga kar bi mu predala besedo na razpravo članov in članic. Ja, pa še ni sklepa, zdaj sem razprava. Ja, razprava. Pa seveda, za kaj takega je treba zbrati ustrezen politični pogum, da to zadevo dejansko spelješ do konca. Kar se pa tiče sklepa vlade z dni 21.12.2017, pa to seveda ni sklep o priznanju po zakonu o zunanjih zadevah, kar pomeni, da na pravno presojo zakonodajno-pravne službe ne vpliva. Aktivno legitimacijo po drugem odstavku 3. člena zakona o zunanjih zadevah ima vlada. To je edina zakonska določba, ki je bila do zdaj uporabljena za postopek priznanja tujih držav. Torej, edina zakonska podlaga je ta določba. Iz te določbe izhaja, da odloča državni zbor, predlaga vlada. To sta dva nosilca oziroma dve stranki v postopku sprejemanja tega akta. V skladu z poslovnikom je možno predlagati sklepe, lahko predlagajo sklepe različni predlagatelji, razen, če je zakonom določeno drugače. V tem primeru je zakonom določeno drugače. Poglejte, res moram reči, da se ne morem z vam strinjati. Ne? Najprej bi rad povedal, ne, da drugi odstavek 3. člena pravi, da lahko vlada. A ne? Ne reče izrečno, da mora vlada. Ne? Tukaj to moramo začutiti. A ne? In kar se drugega dela tiče, sklep, ki je predlagan v postopek obravnavanja, sploh nima zakonske podlage. In to pomeni, da takšen sklep sploh nima eksternega učinka. Potrebna je zakonska podlaga, edina zakonska podlaga je drugi odstavek 3. člena, ki določa, da vlada lahko, kar je treba jasno razumeti, da vlada je tista, ki sme predlagati. Če so za to, tako je, če so za to izpolnjeni
pogoji. To seveda pomeni, da je treba jasno razumeti, da je to pristojnost vlade, ki jo uporabi takrat, ko oceni, da je zato, da so za to izpolnjeni pogoji. Zdaj, kar se tiče sklepa in tega ugotavljanja nezakonitosti, jaz se bom sklical na pisno mnenje zakonodajno-pravne službe, torej uradni odziv, ki ga je napisala, in tam ni nikjer govora o nekakšni nezakonitosti. Hvala lepa, da bo povsem jasno. Že iz našega pisnega mnenja izhaja, da sklep nima zakonske podlage. Logična izpeljava tega je, da sklep ni zakonit. Nezakoniti odbor zaradi premalo prisotnih članov ni bil sklepčen. Vseeno so prisotni člani glasovali o predlogu in ugotovili, da so nesklepčni. Prvič, drugič, po 10-minutni pavzi pa še tretjič in četrtič. Tako predlog ni mogel biti sprejet oziroma veljaven. Predsedujoča odboru Bizjak Mlakarjeva pa je šla še korak dlje. Zato, da nezakonito sklicani seji niso prisostvovali, bi vse odsotne člane kar kaznovala. Glede na to, da že takole, ko nas pogledam, ugotovim, da nismo sklepčni, vendar pa, če ne zato, vsaj zaradi tistih, ki so neupravičeno odsotni, da se jim bo trgalo od osebnega dohodka, bom seveda ugotovila sklepčnost tudi čist pravno formalno, tako da... Ne, prehajamo na dokateri amandmaji in zdaj se govori o amandmajih. Ja, torej bom najprej prešla na amandmaje, ki so bili vloženi. A moram iti, dokud moram iti? Ne, tukaj greste, ne? Ja, tu že. Kar začetko, poslovniškem roku. Poslovniškem roku, ki je potekel 25.1.2018, smo prejeli predloge amandmajev poslanske skupine Levica in sicer k naslovu predloga sklepa, k preambuli in k besedilu sklepa. Ker naslov akta odraža njegovo osebino, bomo razpravljali in odločali o amandmaju k naslovu predloga sklepa na koncu. Levičari se niso predali. Nadaljevanje seje so sklicali še za naslednji dan, petek 6. aprila, kjer so o predlogu o priznanju Palestine zopet glasovali. Prvič, drugič, tretjič in še četrtič. In bili zopet nesklepčni. Tako se je levičarska farsa naposled le končala. A ne povsem, saj je Bizjak Mlakarjeva ob koncu napovedala, da bodo člani odbora obveščeni o še vnovičnem sklicu seje. Ni pa se zgodila za petek sklicana izredna seja državnega zbora o predlogu Levice, tako daleč vseeno niso šli, da bi dosegli še izvedbo seje državnega zbora, ne ozirajoč se na pravni red, kot so to storili pri sklicu seje odbora za zunanjo politiko.